obično onda što dobro se svojima da kada. O moji prvi poroke. Često se nadeđeli, sve ti imaš tako prošanje, ne? Često se nadeđeli i mele živali kar psemi ljudmi rade, tudi skakale druga po drugi, ni bilo bi časa mojega trošla, čisto ni čudnega. Tega je bilo okoli nas celo leto na preteku. Ljudje smo pa zelo skrivali takrat svoje čustva med seboj, da bi se na vasi leta 45 naprej dva držala za roke pred sebi. Kaj je še le, da bi se pred sebi poljubljala, kako je danes pred vsako gimnazijo navada, odkar so pa 9 let, ker pa vidim, da je navada že tudi pred osnovnimi šolami, se nekaj sploh ni bilo mogoče misliti. Tudi nekatere dele svojega telesa smo zelo skrivali. Takrat so se pojavile minice, dekle, ki bi imelo prekratko krilo, pregljubov dekote, pod katerim ne bi bilo vodrčka, ljubi Bog. Kaj še le majico, ki kaže popek s kakim šaufom, se nekaj sploh ne bilo mogoče misliti. In mnogi med njimi, moja Ana, so predili, da bo zaradi te vode vode, da bi dala nekaj za jes sino iz culice. Pa smo rekli, tam je tvoja mati, pa rekli, to ni moja mati, ker je bilo sram. Ne so kar solze tekle od vsega tega. Mama je rekla, ne bom več brala, če ti tako tele, da sami vse da res. Bilo pa mi je, kakih 10 let, takrat je bilo vse drugače, ni bilo toliko knjigo, da je. Ko sem prebral Jurčičevo povest do mene, če vam priporočam se še dan zdaj, Jurčičevo povest do mene, zelo mi je bila všeč knjiga o ognjevitem, čustvenem, kot oglasen domno, všeč mi je bila v knjigi Domnova nezakonska mama, Jurčeva, či Anica, či je domen, tako lepo ljubil in smešni Gračkur. Zelo sem pa zasobražil v knjigi Domnovega nezakonskega očeta, ki ni bil nič drug kot vaški Graščak, čudni priimkom Sova. Potem sem prišel v knjigi do prizora, kako je dobro zbolela mama in umrla in njen pogreb. Zelo sem se jokal, ko sem to bral, kako so jo pohobali, da mi je mama že knjigo vzela. Prega, ti ne boš več bral, če si tako tele, da vzameš vse za res, pa se očeš. Zapomnil pa sem si stavek, ki ga domen izreče, ko gre po sneženi gazi iz pokopališča in na enkrat sreča svojega nezakonskega očeta, Gračaka, ki je solo, ki se je vračal s puško zlova. Ali veš, koga so danes pokopali, je vprašal domen Osorno. Vse sem si zapomnil, prej mi govor, pa tudi isto, je vprašal domen Osorno. Besede Osorno nisem dobro zastopil, ali zaradi iz Gareja notri. Osorno se je zelo, to mora biti ena posebna umetniška beseda. In mojemu prošlo ni bilo lepšega stavka od stavka, ali veš, koga so danes pokopali, je vprašal domen Osorno. Ko mi je mama rekla, lako noč, Tonče, kaj ne boš pozdravil, sem se jaz obrnil, da se rekel, ali veš, koga so danes pokopali, bi vprašal domen Osorno. Odlomek iz knjige sem že prej prebral vse sredničitanki, tam je bil naslov Možje lovci, pa nisem dobro zastopil. Da sem samo bral, da so neki moški lomba odlovili, da tudi odlovili, prišel v tisti Anici, zvezali, ga nekam odpeljali, ker so mi že drugi zvezani fantje in potem se jih sve peljali čez Avstrijo, Dunajsko novo mesto. Bolj sem ugotovil, da je tako cesar razbiral mesto proti Turkom, pa se je rekel, kaj je zem, zgornje hoče dva fanta, spodnje hoče tri fante, Turkom dva fanta, Maribor 10 fantov. In so šli za zmireno vojsko, pa so se vrnili na stara leta kot invalidija, pa nikoli več. Pa tudi je bila to priložno, da so se vam ti veliki kmetje znebili svoji nezakonski otroki in tako dalje. In so izvezani in predjali proti Dunaju, na Dunajsko novo mesto, kjer so jih trenirali za vojsko. Ampak domen je na tem poti pobegnil. Pobegnil pa je tako imel zvezane roke, ko so prespali na tirolskem vrnem kmetu, je zavedal koso v hlevo in si je na kosi odrezal palec. In potem se je lahko rešil tudi roko. Pa si je ubil roko v belo srečo in pobegnil. In brez palca tudi bil več za vojsko. To, da si je sam odrezal na kosi palec, se mi je zdelo jo našlo brez premjera. Včasih sem cele ure stal v kuhni z najbolj ostrem nožem in sem mislil, če bi se čisto ne odrezal, pa vse malo odrezal palec, da bi bil čim bolj podoben domno. Pa nisem zbral koreže. Ampak neko jutro sem se pa malo odrezal, palec pa sem sedel, mama, pogledi, pobeži mi ga z belo srajco, ja bukl, zakaj pa belo srajco, ja zaradi domno, pa vse te ničem odnam. Ampak mi je potem vseeno obvezal, tako z enim belim obojem, sem si dal tako roko na ravnico, dal sem si na hrbec torbo, bila je zima in sem tudi jaz šel po oski sneženi gazi proti pesniški šoli.
ampak jaz sem imel vdezan prst, sneg je bil oska, jaz sem pa res bil že pravi domen. Šel sem po tistem snegu, se vstalo in se zadero. Ali veš, koga so danes pokopali in vprašal do mene osorno? Žina, tam neke kavke se presedle, pa se sedel pesem da raja. Grem naprej, pa sem se začel jokam zaradi mrtve matere. Ni ti pomagalo, da se čuda moja mama doma kliče kure. Pi, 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 pi. Ja sem bil te domen in nismo več matere. Grem naprej, te tajga pa zavljena. Možanči mi prihaja naproti, zelo skupoško predato, ne more biti niče drug, kogodobni grabčak so. Grem si do roko to, poprije pred mene potegnem roko, da mu pokažem palec, ki je tudi zakrivil kogodobni grabčak in mu rečem z namočim račnim glasom. A veš, koga so danes pokopali in on vprašal do mene osorno? A kaj pa je tunče, pa te trga? Je vprašal sosed doma, že ki imam z glavo. Ja pa sem bil zelo ponosen. Storil sem svoje dožnosti, tako je naredil doma. Šel sem 30 korakov naprej, se obrnil, sem videl, da še sto zgledal za mano, se če manj krat pokazal, prst in sem se daral. A veš, koga so danes pokopali in je vprašal do mene osorno? In sem šel naprej na moč ponosen. Ampak, ko sem prišel povdan domov, pa mi je mama povedala na svoje. Kaj da sem bravo Tomažičo, koga smo danes pokopali? No, zakaj sem imel tako glasko, da bi bil sosed, kaj kril? Ko me je sreče, prišel kam reči v naši hiši vprašati, kaj se nam je zgodilo? Mama je rekla nič, pa rekel pa, da nikaj ne robe s tvojim sinom. Pa je mama rekla, to mamo to odknik, prokleti šmrkavec. Ampak, potem sta se sosedom strinjala, da bo najbolj od mene enkrat velik posatel. Mama si pa vseeno ni mogla kaj, da ne bi rekla, ali pa vrko tele. Tisti, ki me poznajo, vejo, da se ni nič uresničilo. Vsakega imam ravno pohvalo. Thank you very much. Kaj bo še rekla? Zaključim sam. Da tam reči, zaključim. No, hvala za te izbrane posebne. No, prosim.